kako izvajamo yoga nidro. Yoga nidra je preprosta, saj potrebujemo le miren ter temen prostor, kjer lahko ležimo na hrbtu ter mentalno sledimo navodilom učitelja ali pa poslušamo posnetek. Pomembno je, da vnos informacij skozi 5 čutil zmanjšan, zato je dobro, da ugasnemo luč, zatemnimo prostor ter zapremo oči. Naše telo sproščeno leži v savasani. To je v ležečem položaju na hrbtu, dlani so obrnjene navzgor. Prav na ta način najbolj zmanjšujemo tudi taktilne zaznave. Prostor, kjer vadimo, naj bo prezračen, vendar brez prepiha. Oblačila, ki jih nosimo, naj bodo udobna ter topla. Našemu umu dovolimo, da zaznava zunanje zvoke ter jih le opazuje in se seli od enega k drugemu. Čez nekaj časa se avtomatično umiri. Naslednja stvar, ki jo v mislih izrazimo, je sankalpa. Sankalpa je pozitiven, kratek ter v sedanjem času izražen namen. In ta namen, to sankalpo v svojih mislih 3-krat ponovimo. Dobro je, da pred vadbo razmislimo in izberemo svojo pozitivno namero, katera je usmerjena v napredovanje naših osebnih karakteristik ali dvig pozitivnih lastnosti. Nikoli in nikdar ne izberemo sankalpe, ki vključuje besede ne oziroma zanikanja nečesa. Raje vedno izberemo pozitivno trditev. Ko enkrat izberemo sankalpo, je ne spreminjamo več, dokler ne dosežemo rezultatov. Ti pa so odvisni od narave namena ter kako globoko jo bomo vsadili v svoj um. Sankalpi sledi prenašanje zavedanja oziroma pozornosti po različnih delih telesa. Vse to izvajamo le mentalno, brez da bi naše telo kakorkoli premaknili. Ko je omenjen določen del telesa, to v mislih ponovimo, pomislimo na ta del oziroma se ga zavedamo. Potek zavedanja delov telesa se vedno prične pri desnem palcu na roki in gre zelo podrobno do desnega mezinca na nogi. Nato preide na levo stran, zadnjo stran in nazadnje na sprednjo stran telesa. Fizično sproščanje se nato nadaljuje z zavedanjem svojega dihanja, katerega ritem ali globino ne spreminjamo med samim potekom. Samo opazujemo vdih in izdih, gibanje popka ter dotik zraka od nosnic do pljuč in nazaj. V naslednjem koraku prebujamo različne občutke v telesu,
ti so vedno v paru, kot na primer hladno in toplo, levo, desno, težko in lahko, bolečina in užitek ali veselje in žalost. Obujanje parov občutkov harmonizira delovanje desne ter leve možganske polovice in pomaga uravnavati funkcije, katere so ponavadi nezavedne. Ta praksa pomaga tudi razviti notranjo moč na emocionalnem nivoju ter prinaša čustveno sprostitev. Predzadnja faza pa prinaša mentalno sprostitev. V tem delu vizualiziramo različne predmete, prizore iz narave oziroma simbole, ki so omenjeni v sami vizualizaciji. Ker imajo te slike univerzalno sporočilno vrednost, v tem stanju spodbudijo asociacijo s prizorov iz podzavesti, ki se nato dvignejo v zavest. Praksa vizualizacije razvija naše samozavedanje in sprosti tako, da ga osvobodi motečih samskar oziroma motečih prepričanj. Zavedanje teh samskar iz podzavesti se jih osvobodimo in le te nimajo več vpliva na naše vsakodnevno delovanje. Ta praksa tako tudi vodi koncentracijo ter meditacijo. V zadnji fazi, ko je očiščen ter podzavest zelo dovzetna za nove informacije, ponovno mentalno 3-krat ponovimo svojo sanskalpo, svojo pozitivno željo. Na ta način jo vsadimo v podzavest, zato je zelo pomembno, da je le ta pozitivna ter v sedanjem času. Ob tem pa moramo seveda imeti iskreno zaupanje, da bo namen učinkoval, da se bo naša želja izpolnila. Zaupanje krepi učinek namena na podzavest, kateri se bo izrazil v realnem življenju. Yoga nidra se potem konča s ponovnim zavedanjem svojega telesa ter okolice. Nikoli jo ne zaključimo na hitro, brez postopnega prehajanja zavedanja v fizično stvarnost. Cilj yoga nidre je, da ostanemo budni ter mentalno izvedemo vse te prakse. Če se nam slučajno zgodi, da zaspimo, ni nič narobe. To le pomeni, da je naše telo potrebovalo spanec ter da potrebujemo več prakse yoga nidre.